Pozdravljeni! Pred začetkom cikla, posvečenega veliki nagradi Sao Paula, še običajni komentar novic, tokrat letošnja številka 45. Tudi tokrat si bomo skupaj ogledali, kaj se je zanimivega zgodilo v preteklih dneh. 4 različni sklopi, kot običajno, in seveda, kolikor vas zanimajo originalni članki, ki jih navajam v prispevku, imate bližnjice navedene v samem opisu. A da ne bomo, kot običajno, predolgi, je najbolje, da kar začnemo s prvim sklopom. V prvem sklopu se bomo pogovarjali o zanimivi tehnični podrobnosti, ki je bila vidna tako na veliki nagradi Združenih držav, kot na naslednji veliki nagradi Mehike. Objavili so jo 9. novembra na italijanski verziji spletne strani motosport.com in verjetno tudi na marsikaterem drugem viru. Navaja se, da najprej na veliki nagradi Združenih držav so bili prisiljeni pri ekipi Red Bull ojačati prednji profil. Zaradi vibracij so nastale tanke razpoke, pa nekako so nakazovale, da bi se lahko stanje poslabšalo. In spomnimo se, Fernando Alonso je odstopil zaradi vibracij, popustil mu je zadnji stabilizator. Kar je bolj zanimivo. Tudi na veliki nagradi Mehike smo videli po 3. prostem treningu, da so se ponovno pojavile ojačitve, ampak tokrat zadaj, na zadnjem stabilizatorju. Tako na pomožnem profilu, kot tudi na tistih 2 bočnih ploščah. In sedaj se lahko začnemo spraševati, kako so sploh ojačali zadnji profil. Namreč, ponavadi ekipe uporabljajo nekaj takega. Tu je plast ogljikovih vlaken, ki ima na zadnji strani izjemno grobo površino, in to z uporabo smol se v bistvu pritrdi določeno površino in tako ojača. Govorimo o aerodinamičnih profilih. Naprimer, če pogledamo debelino tega dela, je okrog 3 mm. In če tudi bi tam uporabljali bistveno tanjši del, bi ta vplival na aerodinamično podobo. Zato so pri Red Bullu nekako posegli po malce bolj kvalitetnem lepilnem traku. Seveda bolj učinkovitem, kot je ta tu, ampak tako, da imamo nek občutek. In s takim skoraj navadnim trakom so dovolj ojačali zadnji aerodinamični profil ter bočno ploščo, da je bolid Maxa Verstappena in Sergija Pereza zdržal tudi na veliki nagradi Mehike. Videli bomo v nadaljevanju, ali se bo ta težava še pojavila, in seveda bili bomo bistveno bolj pozorni na vse, kar se dogaja tam zadaj. Namreč, še dobro se spomnimo, kako se je dobesedno razpolovil zadnji stabilizator pri Perezu, ko se je ta prislonil na zid. A pojdimo k drugi temi. Izgradnja proge v Savdski Arabiji ima veliko zamudo. O tem so poročali na spletni strani Race Fans 9. novembra. Tu na kanalu smo to novico omenjali že pred nekaj dnevi. A vseeno, sedaj je stvar uradna, čeprav tisti odgovorni, naprimer Mihael Masi, govorijo, kako bo vse nared, seveda tik pred zdajci. Verjetno, čeprav bo lahko proga nared za samo dirko, veliko nagrado Saudove Arabije,
bomo lahko videli, da marsikaj ne bo delovalo, ne bo preizkušeno, namreč sama proga Formule 1 je samo del tistega dogajanja. Imamo bokse, imamo spremljevalne objekte, imamo težave, kar se tiče raznih napeljav, ki so povezane, naprimer s senzorji v samem asfaltu, oziroma tistimi ekrani, ki kažejo voznikom, ali je na progi varnostni avto, ali velja režim rumene zastave ter tako naprej. Tik pred zdajci, da ima organizator take težave, je seveda nekaj pričakovanega, ukolikor so mislili, da bodo to dirko organizirali zlahka. In ne bi bilo prvič, ko se dirka za svetovno prvenstvo Formule 1 spremeni v farso. Se spomni velike nagrade Dallasa. Seveda dirka, ki je ostala vsem nam v spominu, ampak tako slabo je bila organizirana, da jo nikoli niso več ponovili. A upam, da bo vse v redu in da bomo spremljali enkratno dirko. Kajti letošnje prvenstvo si nekako zasluži to, da bomo gledali 22 velikih nagrad. Odpoved tik pred zdajci bi znala tudi vplivati na končni rezultat svetovnega prvenstva. Na spletni strani znane italijanske revije Autosprint sem 9. novembra prebral, da je Frédéric Vasseur izjavil, da Antonio Giovinazzi nima več možnosti, da bi ohranil sedež pri ekipi Alfa Romeo Racing. Novica sama po sebi ne bo presenetila pravzaprav nikogar izmed nas. Ampak tokrat naj bi Vasseur v pogovoru po programu Twitch za Kanal Plus to izrecno povedal. Čeprav smo lahko na drugi italijanski spletni strani Formula Passion 4. novembra prebrali, da Roger Benoit trdi isto, ne bi imeli sedaj potrditev. Namreč, zakaj govorim v pogojniku? Na italijanski verziji spletne strani motorsport.com smo lahko istega dne, 9. novembra, brali o istem pogovoru, kjer pa ni omenjeno, da je Giovinazzi izključen dobesedno iz vseh iger. In zato se poraja dvom, kaj so mislili pri reviji Autosprint. Vsekakor v tem danem trenutku imamo 3 glavne pretendente za drugi sedež pri Alfa Romeo Racingu. Zhou, Piastri ter Pourchaire. In mislim, da med to trojico bomo videli naslednjega voznika. V torek, po veliki nagradi São Paula, bomo pa zvedeli uradno, kdo bo tisti, ki bo v boksih Alfa Romeo Racinga sedel poleg Valtterija Bottasa. Za konec pa nekaj lahkotnega. Pred dnevi sem napravil poseben prispevek o nesrečnih prigodah Martina Brundla na štartnem razporedu dirke za svetovno prvenstvo Formule 1. In sedaj je prišla reakcija. Na spletni strani Race Fans smo lahko 10. novembra prebrali novičko, da so pri Formuli 1 nekako spremenili pravila. Tisti pomembneži, ki so vabljeni na štartni razpored, nekako naj ne bi pripeljali s seboj varnostnikov. A po drugi strani naj jim ne bi bilo niti nujno dajati kakšnih izjav. Čeprav se sedaj sam sprašujem, kolikor so na štartnem razporedu in se jih ne pokaže, ukolikor ne dajo izjav, čemu so pa tam. In glede prisotnosti varnostnikov na samem štartnem razporedu. Priznam, sam nisem pomemben in skoraj 100% je, da mene nikoli ne bodo povabili tja na sam štartni razpored.
kolikor bi se kaj takega zgodilo, bi bili verjetno varnostniki potrebni. Ampak ne zaradi tega, ker bi kdo nadlegoval mene, ampak zaradi tega, ker bi jaz nadlegoval druge. Spraševal bi vse ekipe, zakaj je nek del oblikovan tako in ne drugače. Seveda, neprestano bi skušal ugotoviti, zakaj je določen bolid oblikovan tako, kot je, in z velikim veseljem bi pokukal tudi podbolid. A gre za to, da meni je Formula 1 všeč? Kot verjetno veste vsi vi, ki sledite temu mojemu skromnemu kanalu. Onim drugim izjemno pomembnim osebam pač ne. In zaradi tega pride tudi do takih razlik. In zanimivo je, da morajo pri Formuli 1 prilagoditi procedure. Martin Brundle verjetno v prihodnosti ne bo več tako vsiljiv, kajti varnostniki bodo še zmeraj prisotni na samem dirkališču. In marsikateri vplivnež, katerega bo nadlegoval, bo lahko spustil varnostnike na to, ko bodo vsi zapustili tisto glavno prireditev. A vseeno, kar se tiče komentarja, novic za ta 45. del, je to vse. Hvala za vašo pozornost in seveda nasvidenje.